rekel, da sigurno neke negative, taj, ko smo pa izgubili ta tekma. Ampak, kot sem že rekel, pač treba čim prej pozdraviti ta tekma, se pripraviti na novo, pač ritem in napor. Torek, sobota, sreda, sobota, tako da. Pač jutri nas čaka ena, bom rekel, fulbojna tekma. Z morebitno zmago bi se pač odprli na široko vrata drugega dela Eurokupa. Tako da, predvsem gledam timsko, ali mene pač. Sigurno nisem pač dolgo bil v nekem konstantnem ritmu. Tako da, vsel sem, da mi je trener na menu, pač 14-15 minut igre že na prvi tek. Tako da, upam, da sem, bom rekel, kar dobro izkoristil, ampak sigurno s porazom pač se vsaka posamična, bom rekel, korektna, dobra, vrhunska igra pač skrije. In pač sigurno je boljše, da se ti malo potupiš, pa da ekipa dobro, tako da pač v tem trenutku nisem res najbolj pomemben, ampak je pomembna ekipa in to je tisto, kjer bomo, če bomo se istrbiti.